Peta epizoda Tečajnice v tej sezoni se ukvarja s pokojninami, pokojninskim zavarovanjem in pokojninskimi stebri. Ti so, tako se pogosto zdi, nek imaginaren pojem, razumejo ga redki, so pa seveda zelo pomembni pri načrtovanju naših finančnih ciljev za obdobje po upokojitvi. Miha, dober dan želim. Dobro, Rok. Torej, pogosto slišim ljudi govoriti, ne, da tisti, ki danes delamo, nikoli ne bomo dočekali pokojnin. Mit, resnica, nekaj vmes. Mislim, jaz vseeno upam, no, da je mit, no, da bodo pokojnine tudi za nas. Vendar pa je res, no, da nekatera dejstva pritrjujejo takemu razmišljanju, naprimer starostna meja se dviguje, trenutno naš sistem upokojevanja je Bismarckov sistem, torej tisti, ki trenutno delajo, plačujejo za tiste, ki so upokojeni. In seveda, takšen sistem je zelo občutljiv na večje demografske spremembe, ne, kot je torej dvigovanje povprečne starosti. Vprašanje, kako visoke bodo pokojnine, odgovor je, da mnogo nižje od zdajšnjih prejemkov, to je jasno. Če smo navajeni na nek soliden standard, ki si ga želimo obdržati tudi v pol upokojitvi, je treba nekaj narediti v zvezi s tem. Za pomoč danes pri tej temi je najin gost Žiga Vižintin, svetovalec uprave pokojninske družbe A, ki je ena od izvajalk dodatnega pokojninskega zavarovanja. Žiga, dobro dan. Dobar dan. Podobno vprašanje za uvod, torej bodo pokojnine, ne bo pokojnine? Absolutno bodo. Aha. Vprašanje je pa kakšna višina, a ne? Mislim pa, da se moramo vsi zavedati, da imamo srečo, da živimo v zadnjih 100 letih, ko se dejansko povišuje življenjska doba. Še 200 let nazaj, noben od nas več ne bi bil tukaj, ker je bila poprečna življenjska doba manj kot 40 let. Ne? Tako da živimo v odličnih časih, kar se tega tiče, živimo vedno dlje. Moramo pa glede tega računati, da moramo za pokojnino oziroma za nek dober dohodek v pokoju malo poskrbeti tudi sami. Tečajnica. Vodnik po osebnih financah. Miha, ti si v zgodnih 30-ih letih. Tako je. A že razmišljaš o pokojnini? Mislim, dejstvo je, da če bo sreča, ne, in bom imel zaposlitev, torej vse do svoje upokojitve, bo seveda pokojnina logično precej nižja od moje plače. Ne. Torej, če bom želel ohraniti življenjski stil približno takšen, kot ga imam, bom seveda tudi sam moral do neke mere poskrbeti za to. Ne. Tako da imam nekaj dolgoročnih naložb, s katerimi pač želim oplemenititi in torej prihraniti nekaj tudi za starejšo dobo, bom rekel. Žiga, vi opažate, da nasploh recimo med Slovenci, da imamo ta občutek, da se zavedamo, da bo treba nekaj dodatnega storiti, če bomo želeli po upokojitvi solidno živeti. Ta občutek je vedno večji. Seveda pa se moramo zavedati, da imamo v Sloveniji 50-letno zgodovino socializma, kakorkoli hočemo reči, bivšega sistema, ki je izrazito govoril drugače, da bo država poskrbela za vas v vseh obdobjih življenja. Vam zagotovila stanovanje, vam zagotovila lepo pokojitev. Tako da je seveda zavedanje tega pri nas drugačno, kot v anglosaksonskih državah, Ameriki, Britaniji, kjer že 100-150 let velja, da boš mogel nekaj za pokoj poskrbeti tudi sam. Tako da pri nas je pa zdaj, bom rekel, od osamosvojitve to zavedanje dviguje, ker kaj se seveda dogaja, ne, pokojnine se realno nižajo, v procentu od plač in ljudje, ko se upokojujejo, ko dobijo odločbo o javni pokojnini, kakor bo višina, je po večini razočaranje. Tam na Spizovi spletni strani obstaja nek kalkulator, ne, na katerem si lahko že zdaj izračunamo. Če bi recimo moja plača do upokojitve ostala enaka, kakšna bi bila približno pokojnina pri plači 3000 evrov bruto, koliko je to neto približno? Ja, odvisno, ne, seveda, od, če imaš kakšne zdrževane člane, davčne olajšave, ampak recimo 2000. 2000 evrov. No in izračun pokojnine pri tej številki je prišel 1200 evrov, kar je 800 evrov manj od zdajšnjih prejemkov. Ne. Kako to popraviti? Kako načrtovati pokojnino? Začnimo s temi stebri. Prvi, drugi in tretji steber pogosto slišimo. Zdaj, prvi steber je jasna stvar. Ja, torej prvi steber, to je ta naša javna pokojninska blagajna, ravno ta Bismarckov sistem, torej, kjer dejansko zaposleni trenutno torej, plačujemo torej, prispevke, ne, za pokojninsko in invalidsko zavarovanje in to potem se takoj torej, uporabi za pokojnine tistih, ki so sedaj upokojeni. Če je potem kakšna luknja, potem država iz proračuna to nekako pokrije. Potem pa imamo še drugi in tretji steber. To pa sta dejansko tista dva stebra, kjer lahko mi sami nekaj naredimo, da povečamo našo pokojnino. Drugi steber, dajmo to malo razdelati. Kaj je to drugi steber? Ja, te stebri so dosti taka imaginarna stvar. Ne? Drugi pokojninski steber bi bil načeloma dodatna vrčevanja,
ki jih omogočajo delodajalci, se pravi kolektivna, se pravi vi ste zaposleni v nekem podjetju in to podjetje vam ekstra, poleg vaše plače in vseh drugih prispevkov, vplačuje v privatni pokojninski sklad in ko se upokojite, dobite od povsem privatne pokojninske družbe še eno, tako imenovano, dodatno pokojnino vsak mesec do konca življenja. Kaj je pa mogoče glavna stvar, ki bi jo še podaril glede drugega pokojninskega stebra v primerjavi sploh s prvim, da ima vsak varčevalec svoj varčevalni račun, tako kot da bi imel račun na banki in tja se vsak mesec zbirajo plačila. In ko se upokojite, je vaša dodatna pokojnina odvisna samo od tega, koliko imate prihrankov in pa koliko ste stari. Ker v prvem stebru noben od nas nima enega varčevalnega računa. Koliko ste vi vplačali prispevkov, ima nažalost vedno manj povezave s tem, koliko je visoka vaša javna pokojnina. Sploh, ker imamo maksimalno pokojnino, minimalno, tako. In z vsako reformo nekako je to še slabše. V kapitalskem pa vi točno veste, toliko, ko ste vi in pa vaš delodajalec vplačali, toliko imate plus donos. Več, ko boste vplačvali, večje, ko bo donos, večja bo dodatna pokojnina. Koliko Slovencev pa je v resnici aktivno vključenih v ta drugi pokojninski steber in kakšne velikostne? Ker problem je, da ta velikost drugega pokojninskega stebra v Sloveniji trenutno še ni ravno zadostna. Ne? Ja. V Sloveniji po zadnjih podatkih ministrstva za delo je vključenih slabih 600 tisoč zaposlenih. Od tega po grobih ocenah je nekih 400 tisoč aktivnih, se pravi, da imajo vsak mesec vplačila. Skupna sredstva, ki so jih pa te ljudje privarčevali, so konc lanskega leta znašala 3 milijarde evrov. Za primerjavo vedno rad navedem Hrvaško, ki je na tem delu bila veliko bolj uspešna. Hrvaška je štartala tudi dobrih 22 let nazaj z drugim pokojninskim stebrom. Oni so uvedli obvezni model vključitve in pa više vplačila. Vsak ima 5% bruto plače vplačila. Danes imajo hrvaški pokojninski skladi več kot 20 milijard evrov sredstev. Pa lahko rečemo, da smo približno zelo primerljivi. Oni imajo malo več prebivalstva, pa nas je višji BDP. Se pravi, oni so ustvarili 20 milijard evrov. Hrvaški pokojninski skladi prevzemajo podjetja po celi regiji. Mi imamo nažalost vsi pokojninski skladi 3 milijarde evrov in če bi bilo tega denarja več, treba vedeti, da ta denar se vrača tudi nazaj v domače gospodarstvo. Mi smo kupci obveznic podjetniških od slovenskih podjetij in seveda tudi tujih. To pomeni, da se lahko slovenska podjetja imajo nek dober vir financiranja, lahko se financira infrastrukturo in tako dalje. Ne. Tu se mi zdi pomembno povedati tudi, kaj je eden od razlogov, zakaj je tega denarja v tem drugem stebru tako malo. Ne? Kakih 10 let nazaj v tisti finančni krizi je dejansko ta naš sistem, zakon je omogočal, da so torej varčevalci si izplačali ta sredstva. Ne? In veliko ljudi, ki so takrat izgubili službe, se za to tudi odločilo. Takrat je bilo tudi dosti slabe volje, ker veliko teh ljudi je potem moralo plačati davek, ker seveda davčno olajšave samo, če varčujemo za pokojnino. Dobili so tudi manj, kot so do takrat plačali, ne? Tako da veliko ljudi je dejansko dvignilo svoja sredstva. Ne? Takrat bi lahko rekli, da je prvih 10 let varčevanja bilo vrženo čez okno, oziroma več kot milijarda evrov je izpuhtela. To je bila dejansko, iskreno rečemo, napaka v prvi zakonodaji, tega ne bi smelo biti, da je omogočala tistim, ki so varčevali v kolektivnih pokojninskih načrtih, po 10 letih od začetka varčevanja izplačilo vsega prihranka. Aha, spravi, danes to ni več mogoče. Danes to več ni mogoče. Za tiste nazaj velja ta pravica, ampak za vsa vplačila, ki so vplačana po letu 2013, to ni več možno, ampak je možno črpanje le ob upokojitvi kot dodatna pokojnina, kar je bil že ves čas namen. Tako da ta možnost takrat, mi še danes ni jasno, zakaj je bila sploh dopuščena, ker bi od začetka namen dodatna pokojnina. Ena od napak se mi zdi, ko se ljudje upokojijo in dobijo možnost izbire, ne? Ali želijo enkratno izplačilo privarčevanih sredstev, ali želijo izplačilo v daljšem časovnem obdobju in se mnogi odločijo za enkratno izplačilo, kar je davčno zelo neugodno. Ne? Tu lahko pridete do precejšnjih razlik, če bi se šteli, koliko denarja bo nekdo dobil v 10 letih ali pa ob takojšnjem izplačilu. Ja, res je. Enkratno izplačilo se nam upošteva med naše prihodke v dohodnino. To pomeni, da v bistvu moramo izvajalec obračuna akontacijo dohodnine, 25%, potem ima pa vsaka oseba poračun, odvisno od dohodninskega razreda, v katerem je. Lahko je to več, lahko je to manj, ne? In seveda to je kar nekaj, ne? Je pa vseeno za izpostavi, da na tem varčevanju ni nobenega davka na dobiček ali pa nobene druge davščine ves čas. Če pa črpamo prihranke kot dodatna pokojnina, ima pa ta dodatna pokojnina posebno olajšavo in se polovično upošteva v dohodnino. Tako da realno za enega povprečnega upokojenca z neko dodatno pokojnino v višini 100 evrov bi bila realna obremenitev z dohodnino 1 do 2%.
Koliko bi moral posameznik uplačevati v okviru drugega stebra, da bi prejemal 100 evrov dodatka po upokojitvi? To je pa seveda ključno odvisno, kdaj začne vrčevati. Uh-huh. Nekdo, ki bo začel prvi delovni dan, pa bo vrčeval 40 let, je dovolj tudi, da začne s 25 evri na mesec. Ne? Govorim samo neke range, ne moramo natančno povedati, ampak če daješ 50 evrov, približno lahko računaš na mogoče 200-300 evrov dodatne pokojnine, če pa daješ 500 evrov, lahko pa računaš na 2-3 tisoč evrov dodatne pokojnine. Zdaj, povedali ste, ne, da v sklopu tega drugega pokojninskega stebra dejansko obstaja več produktov. Ne? Pa mogoče za osebo, kot sem jaz v začetku 30-ih, kateri produkt pa bi bil najbolj primeren? Za vse mlajše, kot 50 let je primeren delniški sklad. Seveda za tiste, ki niso, bom rekel, po naravi ultrakonzervativni. Če vi ne bi mogli spati zaradi tega, ker vam vaše naložbe malo nihajo v pokojninskem skladu, potem je seveda lahko tudi za vas zajamčen sklad primeren, ampak načeloma za vse mlajše vrčevalce in srednjih let so primerni delniški skladi, kar bo dal na dolgi rok višji donos, kot pa da bi bili vi v vezniškem skladu ves čas. Zdaj, Slovenci smo načeloma relativno konzervativen narod in omenili ste, da obstajajo tudi skladi z zajamčenim donosom. Kakšen pa je ta zajamčen donos? Na teh skladih moramo mi po zakonu garantirati vrčevalcu vso glavnico, ki jo plača, in pa še minimalni letni donos. Tega določa Ministrstvo za finance po neki določeni formuli, ki je v zakonu in vsak izvajalec ima še malenko svoje pogoje, ampak če vam čisto tako rečem, ta minimalni zajamčen donos, vezan je pa na višino slovenskih državnih obveznic, gibal se je pa od 0,2% do skoraj 2% na leto. Čisto konkretno, v zadnjih 22 letih je bil poprečni letni donos tega našega zajamčenega sklada, se pa v dejanski donos 3,8%. Kaj je občutno nad zajamčenim donosom. Zanima me, kaj svetujete mnogim prekarnim delavcem v Sloveniji. Prekarno delo se je zelo razraslo, ljudje odpirajo statuse samostojnih podjetnikov, novinarjev, zaposlenih v kulturi in plačujejo prispevke od minimalne plače, kar pomeni tudi seveda minimalno pokojnino. Ali se jim bolj splača zvišati te prispevke vsak mesec ali izbrati recimo v okviru drugega stebra nek produkt in van vlagati više vsote denarja? Od česa bodo imeli več? Jaz bi rekel, da morajo narediti kombinacijo. Absolutno nekdo, ki ima možnost, ne plačuje tudi malo več prispevkov. Prvi stebr, da si bo zagotovil tudi to osnovo. Del denarja, s katerim je pa bolj svoboden, da razpolaga, pa seveda ne se zaveda, da mu samo tista osnova ne bo dovolj in da ne uloži še, na pamet rečem, 5% svojih dohodkov, lahko v drugi pokojninski stebr, kjer se mu bo to plemenitlo na individualno vrčevalnem računu in si bo zagotovil na ta način dodatek. Pravite, da rento iz naslova recimo vrčevanja v okviru drugega pokojninskega stebra prejemamo do smrti. Kaj pa, če umrem 2 leti po upokojitvi? To je pogosto vprašanje. Ko vi pridete do upokojitve, izbirate med različnimi oblikami dodatnih pokojnin, vsak izvajalec vam naredi izračun vseh možnosti in večina dodatnih pokojnin ima tudi možnost dedovanja. Recimo, v primeru naše družbe je najdaljša renta z 20-letnim dedovanjem. To pomeni, če bi vi umrli po 2 letih prejemanja rente, bi vaši dediči naprej prejemali to dodatno pokojnino še 18 let. Če pa bi vi živeli dlje, jo bi pa vedno dobivali do konca življenja. Kar je pa še zelo pomembno, v času vrčevanja, če se zgodi smrt, preden vi uspete začeti črpati te prihranke, se vaš račun v celoti deduje dedič. Tretji pokojninski steber, to je pa tudi en tak malo zavajajoč pojem, se mi zdi. To ni nič sistemskega, kako bi človek rekel. To je prostovoljna izbira, ki ponuja veliko možnosti. Vse, ki smo jih pravzaprav do zdaj že omenjali v tečajnici. Točno vse. To je v resnici popolnoma individualen izbor, kje bomo varčevali, kje bomo plemenitili, torej naše premoženje na mene, no, da si potem izplačamo neko rento, neko dodatno pokojnino. Tako da to so lahko vzajemni skladi, lahko so obveznice, delnice. Teh opcij je kar nekaj. Tečajnica. Tečajnica.